Prejšnji teden se je začel v znamenju zgodovinskega preboja v zadevi Patria. Tožilec Andrej Ferlinc je obtožnico proti inkriminiranemu Janezu Janši razširil. Zato, ker je se okrog tega neutemeljen hrup vzdigoval ves čas, kako da je vse neugotovljeno. Ker se je torej širil neutemeljen hrup o tem, da je vse neugotovljeno, zdaj v obtožnici ne piše več, da je Janša obljubo nagrade prejel na neugotovljen način, temveč na komunikacijsko neugotovljen način. Še vedno pa je neugotovljeno, kdaj, kje in kako naj bi se to zgodilo. Nova dikcija obtožnice je seveda takoj sprožila ugibanje, kateri bi utegnili biti neugotovljeni komunikacijski načini. Je šlo morda za dimne signale, golobe pismonoše, telepatijo? Nazadnje je večina izvedencev na družbenem omrežju Twitter soglašala s tem, da je Janša obljubo nagrade prejel preko lončka za jogurt neugotovljenega okusa. Vrvica pa je bila po vsej verjetnosti zelene barve. Slednje sicer ni dokazano, a je skoraj gotovo. Znano je, da je Janša obseden zeleno barvo. Spomnimo se samo zelenega flumastra. O tem, da bi kdaj kakšno obljubo nagrade prejel Zoran Janković, zaenkrat ni poročil. On ima to urejeno drugače. Ko mu zmanjka denarja, zavrti telefonsko številko in namigne. Dragi moj sine, čas je, da kaj vrneš atu. Pa naj še kdo reče, da se družinske vrednote izgubljajo. Omenjeni pretok družinskih vrednot družine Janković je že pred časom postal predmet preiskave protikorupcijske komisije, ki ob tem ni imela pretežkega dela. Pravzaprav bi bilo čudno, ko bi komisija ne zaznala 2,3 milijarde prometa z družinskimi vrednotami. Predvsej bolj sta se prizadevna preiskovalca korupcije Goran Klemenčič in Rok Praprotnik namučila pri pregledovanju finančnih transakcij premierja Janeza Janše. Tu je bilo treba dati res vse od sebe. Kot zagotavlja sam preiskovanec, sta od njega zahtevala celo odrezke položnic za 9 evrov izpred 6 let ter avtorske pogodbe iz let 1992 in 1994. Glede tega je potrebno pripomniti, da se brez potrebe pritožuje. Komisija v poročilo namreč ni vključila ničesar, za kar ne bi imela najtrdnejših dokazov. Poročilo denimo sploh ne omenja izvora gotovine, ki jo je Janez Janša v letih 2008-2011 dvakrat doniral za pijačo znanemu ljubljanskemu klošarju, o čemer je za 2 deci črnega ta isti klošar pripravljen vsak trenutek pričati na sodišču. Čeprav je šlo tako rekoč za misijo nemogoče, je tim Klemenčič Praprotnik uspel izdelati uravnoteženo mnenje o obeh osumljencih, ki morata zdaj odstopiti za narodov blagor. Če že ne oba, pa vsaj Janša, ki je navsezadnje premier in mora biti državljanom za zgled. Z Jankovićem je seveda drugače. Saj vemo, kako je bilo, ko je odhajal iz Mercatorja. Trgovke so menda tako jokale za njim, da se je bilo bati poplav. Ne glede na to, pa so zahteve po umiku obeh korumpiranih politikov neizprosne. Glede tega je najbolj odločen prvi mož parlamenta in prva moralna avtoriteta države, Gregor Virant. Lahko samo ponovim, da so ugotovitve Komisije za preprečevanje korupcije tako obremenjujoče za oba funkcionarja, da je logična posledica oziroma da te ugotovitve terjajo njun odstop. To sem povedal včeraj in pri tem ostajam.
Kaj pa o tem pravi predsednik protikorupcijske komisije Goran Klemenčič? S tem, ko je vrnil denar, je gospod Virant priznal, da se zaveda, da je bilo njegovo ravnanje etično sporno. Seveda vprašanje je, kako se zdaj lahko z delnim povračilom denarja kompenzira nekaj, kar je bilo sporno v celoti. O tem bodo pač morali odločiti volivci. Ojoj, ne, tole pa ni bil Goran Klemenčič, to je bil pa njegov predhodnik na mestu šefa protikorupcijske komisije. To je bil Drago Kos. Res je, to je bil Drago Kos, davnega leta 2011, ko se je protikorupcijska komisija po nemarnem spotikala ob Gregorja Viranta, češ, da je prejemal poslansko nadomestilo, hkrati pa mastno služil s pogodbenim delom. Gregorju Virantu, ki je medtem postal zgled slovenskih moralistov, se v imenu celotne ekipe iskreno opravičujemo. Opravičilu se pridružujejo tudi redni in honorarni sodelavci tednika Mladina, ki so Viranta vse do prejšnjega tedna nezaslišano nesramno imenovali Previrant. V dokaz iskrenega kesanja bo omenjeni tednik v vseh številkah, ki bodo išle pred naslednjimi volitvami, rolal brezplačno reklamo za njegovo brezmadežno ime in delo.